Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Na glas, kjer bomo nocoj na glas govorili o čarobnem prazničnem decembru, ki se pravzaprav začenja že novembra, ko mesto zasije v prazničnih lučkah oziroma praznični osvetlitvi in police trgovin se šibijo pod raznimi dobrotami, ki nas prav silijo in nagovarjajo, da naj kupimo čim več in obdarimo čim več ljudi. Čeprav je pravzaprav vodilo teh praznikov, da se moramo družiti z družino in prijatelji. Zato bomo nocoj govorili o tem, kaj mesto Maribor ponuja za druženje in kdaj je pravzaprav prišlo do nekako drugačnega dojemanja praznikov kot nekoč. V studiju tako nocoj pozdravljam etnologinjo iz Pokrajinskega muzeja Maribor, gospo Nives Cvikl. Dobar večer. Dobar večer. Direktorica Zavoda za turizem Maribor Pohorje, gospod Doris Urbančič-Vindiš, dobro večer. Dobar večer. In Marka Brumna iz Narodnega doma, dobro večer. Dobar večer. Pa vas bom takole na začetku vprašal bolj sproščeno, kako pravzaprav vi, ki ste nekako v službi tudi tega prazničnega decembra, kako ga doživljate, gospod Cvikl? Kako jaz osebno doživljam? Tako. V tem trenutku precej naporno, ker imamo muzej kar precej prireditev. Tudi sicer se mi zdi, da je v mestu kar precej prireditev, torej za vsa, kdor želi, si lahko nekaj najde. Drugače pa, če me sprašujete o praznikih, malo me je zmotilo, ko ste rekli, da so kakšni naj bi bili prazniki. Prazniki so vedno taki, kakršen je naš način življenja. Vedno se temu prilagajajo. In radi pa seveda ljudje gledamo nazaj, ne, z neko nostalgijo, pa rečemo, joj, kako je bilo včasih lepo. Bilo je drugače. Kako pa vi, gospa Urbančič-Vindiš, kako doživljate, tudi vi ste službeno vpeti v ta praznični čarobni december z programom, ki ga pripravljate, kako ga doživljate službeno in privatno? Službeno seveda. V smislu, da se dan nikoli ne zaključi kot dan, ampak vedno iz dneva v noč. Načeloma pa, če to počneš rad, ni nikakšen problem, ker sem mama dveh otrok. To dojemam zmeraj znova, da pomeni neka priprava doma, okrasitev. Tudi Božičko zelo radi pišemo in smo navdušeni nad majhnimi darili. In v bistvu vedno znova doživljam tudi tako, da se spominjam, kako je bilo nekoč. Ampak smatram, da tako je pač časovno se zadeve spreminjajo, da temu sledimo, je pa po mojem mnenju res najpomembneje, da si tisti čas, ki ga imamo, tisto nekaj majhnega, ki ga preživimo za družino, vzamemo resnično za družino, ga preživimo lepo in tudi nekako, da usmislimo, kako presenetimo družino, glede na to, da to počnemo za celotni Maribor, je smiselno, da znamo to narediti tudi doma. Gospod Brumen, tudi vi nekako skrbite za Maribor. Kaj pa doma? Družina trpi zaradi tega ali tudi vi pišete Božičku in se družite? Čeprav zdaj verjetno ni toliko časa za druženje z družino, ker se družite verjetno bolj z drugimi, ki obiskujejo vaše prireditve. Niti ne. Mi smo si ravno zaradi tega razcepljenosti med enim in med drugim zmislili pač svoje mesto, kjer je vse mogoče. Malo z domišljije narejeno, zgrajeno, improvizirano. Družimo se veliko. Druži se ekipa, ki je zelo številčna, obširna, fluidna, raznolika. Pride družina na naše dogodke in v naše mesto. Nekako mešamo, žongliramo, improviziramo, znajdemo se. Malo se vračamo nazaj z vsebinami, z zasnovo dogodkov, malo gledamo v prihodnost. Tako da je v bistvu to precej divji mesec, kar se tiče dela, ampak Velinsko mesto je tako mesto, kjer je vsak dan petek. Malo se delamo, malo se igramo, malo raziskujemo in nekako dolg, ni časa, ne za dolg čas, ne za preveč naglice. Je vsega preveč, ampak je hkrati ravno prav. Tako da to je zelo malo čudno mesto, ampak ga je treba preskusiti. No. Torej, čeprav razumem, Velinsko mesto bi lahko bilo kar celo leto. Če je tam vsak dan petek, jaz apeliram, da naj bo kar celo leto. Mogoče nekoč. To mesto je nekako zraslo sredi Maribora, v Mariboru in iz Maribora. Tako da ga tudi avtomatično omejujejo določene stvari, ki jih Maribor pozna. Ampak mi smo pripravljeni rast, kdaj in koliko bo pa to, bomo pa videli in bo pokazal čas in okoliščine. Kako pa nasplošno gledate na ta praznični december, ki se pravzaprav premaknil v november, namreč
mesto se okrasi že novembra oziroma ta slavnostni prižig prazničnih lučk je že v konec meseca novembra, da ne govorim o trgovinah, kjer mislim, da že v mesecu oktobru lahko zasledimo praznično okrasje in seveda vse, kar spada zraven. Imate občutek, da tukaj nekoliko hitimo? Gospod Brumen, kaj menite? Seveda, to je vedno bila intenca in želja neke komercializacije vsake stvari. Zravno zaradi tega pač ustvarjamo vzporedni svet, kjer je res največja dragocenost in največja valuta čas. In to je tisti čas, ki ga preživiš na tem dogodku in si ga nekako vzameš za otroke, za sosede, za kolege. Tako da ravno iz te izhodišče pozicije smo šli, gremo mi po svoje, gremo mi svoje mesto delati in smo že rekli, če že 2 ure na dan, pa 2 ure na dan, ampak ne vem, recimo vzpostavili smo igralnico, čitalnico, ki ni nič druge kot prijeten, topel prostor, kjer se otroci lahko igrajo, spoznavajo besede, sosede, kolege. Starši in babice, strice, teti pa lahko sedijo in uživajo pri čaju in kavi. Pa še pospravljati ni treba tako doma. Skratka, tako kot bi bilo doma, ampak malo drugače, malo bolj družabno. Skrbite za druženje? Ja, konc koncev smo festival druženja, tudi med drugim in svetlobe, in raziskovanja, in teh stvari. In to so neke vrednote, ki bi najbolj imele pozornost decembra. Mi jim samo dajemo prostor in nek kontekst in mogoče poskušamo spomniti koga, hej, se lahko na mesto Evroparka pa greš v Vetrinjski dvor ali pa na Slomško trg, pa tam kaj doživiš. Kaj pa menite vi, gospa Urbančič Vindiš, hitimo tukaj je morda preuranjeno, da že v novembru ali pa celo v mesecu oktobru v trgovinah lahko zasledimo to praznično okrasje. Vemo, da letos smo v oktobru, mislim, da celo bili še v kratkih rokavih in kratkih hlačah. Kako vi to doživljate? Je to preuranjeno? Mislim, da celotni svet temu pač nekako želi ubežati, pa mu ne uspeva in nekako sledimo tem svetovnim smernicam. Prav tako pač prodajalci, ponudniki nekako namigujejo na to, kar je pred nami in nekako spodbujajo z različnimi nakupnimi akcijami, popusti in tako naprej. Nakupovanje predčasno, da se tega ne lotimo mogoče v zadnjem hipu. Gre pa za to, da je seveda na vsakem posamezniku, kako to dojema, ker če izhajam iz sebe, če si želim nakupovati, ne rabim imeti razloga, bom šla v nakupovanje, ker nekaj potrebujem. Če pa izhajam iz čarobnega decembra, pa ravno tako, kot je povedal tudi gospod Brumen, se mnenja, da vsebine, ki jih delamo skupaj, vsak na svojem področju, ravno so cilj tega, da nekako preusmerimo miselnost staršev, družin, dedkov, babic, da se ne osredotočajo samo na nakupovanje, ampak da pridejo v mesto, doživijo razsvetljavo, osvetlitev, doživijo tisti čar čarobnega decembra, vilinskega mesta, kulturnih dogodkov. In nekako jaz mislim, da nam to iz leta v leto bolje uspeva, tudi ne samo v času čarobnega decembra ali pa novembra, v bistvu za dogodki, ki jih čez celo leto pridno vsi snujemo, nekako videvamo, da mesto, ki je bilo nekoč prazno in neobiskano, je tokrat obiskano ne glede na to, ali je med tednom, ali je petek, sobota ali celo nedelja. In da smo zanimivi ne samo za lokalno prebivalstvo, ampak tudi za turiste in da se si ti počutijo pri nas dobro, ker smo mi družabni ljudje, nasmejani, prijazni in to vedno znova pokažemo. Tako da, če to prenašamo še družinsko iz roda v rod, smo na pravi poti. Gospod Cvikl, se strinjate, da morda ta preuranjenost niti ni toliko škodljiva? Ja, dejstvo je, da je celotno človeštvo od leta 2008 večinsko urbano, torej živi v urbanih središčih. In mestni ljudje smo navajeni svetlobe, vsi pravzaprav pretežni del sveta ali pa zahodnega razvitega sveta smo navajeni pravzaprav si dan podaljšati dolgo v noč in smo zgubili ta stik, ki je sicer nekje v naravi človeka. Ne? Človek, zakaj so te zimski prazniki tako posebni? Ker so polni teme. In tema je bilo, v temi se vedno nekdo skriva, nek strah, nek bav-bav. Že bav-bav, to sem zdaj malo naivno rekla, sve ne, bav-bav, ampak indoevropska izročila vsa govorijo o vračanju pokojnih v tem času nazaj na domove, o divjih jagah, o ne vem, skratka, temi je strah, ne, ker se ne vidi daleč. In je bilo treba to temo na nek način razbijati, mehčati, osmisliti,
z raznimi obredi. Zato imamo v tem času, ko je v resnici sonce najšipkejše, največ tega tradicionalno tega obredja. Zakaj imamo zdaj tukaj razsvetljave? Pač, ker se je spremenil način življenja. Čeprav, če je narobe, v resnici vse, kar človeku prija, je na nek način prav. In prazniki se ves čas spreminjajo. In vse stare zapise, ki berete, ne, lahko so, ne vem, 200 let stari, pa pisac vedno zaključi z ugotovitvijo, da stari običaji izginjajo. Ne? Vedno je tako. Tako da, pač ta seveda potrošništvo je pa drugo vprašanje. Ne? Mi smo zdaj torej, tema in december, ne, je bilo v zgodovini nekak, pa to že iz prazgodovine, še iz predkrščanstva naprej, je bil pravzaprav čas kontemplacije. Ko se je človek umiril, dela na polju več ni bilo, pospravljeno je bilo liti, na kar je bilo pospravljeno, bil je čas veselja s kolinami in tako naprej. Drugač pa je v tem času od Martinovega do Božiča je pravzaprav veljal tak rahli post. Cerkev ga ni zapovedala nikoli, ampak ljudje so se tega nekako držali, ker se je s tem stopnjevalo pričakovanje. Ker praznik je nekaj posebnega. Praznik, v slovenščini je to en tak zelo lep izraz, ko je prazen dan, ampak prazen dan, prazen dela, prazen skrbi, prazen obveznosti. Zdaj je zelo moderno, ne, vzhodnjaki, ne, vzhodnjaški filozofi, misleci razlagajo o tem, da je treba sprazniti glavo. Ne, sprazniti. To so naši ljudje že vedno vedeli. Ne. Sprazniti je treba glavo skrbi, zato da se duhovno uravnovesimo z naravo. In to je sodoben človek seveda zgubil, ker stika z naravo več nijamo. Ne zavedamo se, da smo od narave v resnici še vedno zelo, zelo odvisni. Zdaj vsake tukaj nas presenetijo, zdaj imamo neke skos alarme, ne, oranžne, rdeče, ne vem kakšne, vse vsak dan. Ne. Ampak doma smo zaprti, spustimo rolete, niti ne vidimo, ali dežuje, ali sonce. Ne. To smo se omaknili, tega se delamo, da se nas ne tiče. Torej, ok, zdaj sem se malo že, mogoče šla že malo ven iz teme. No, no ampak je pa zanimivo, ne, da mi smo, tako kot poizkus, smo na naši spletni strani naredili anketo in ljudi vprašali, ali se vam zdi, da je ta mestna okrasitev, predvsem kar se tiče teh svetlobnih teles, v mesecu novembru preuranjena. In odziv bil presenetljiv, mislim, da če se ne motim, tam 775 ljudi se je udeležilo te ankete in mislim, da 83% je pritrdilo, da je preuranjeno, ampak če bi pa pogledali, koliko ljudi pa je prišlo na prižig teh lučk, pa nekako si ne znaš razložiti tega odgovora z dejanskim stanjem v mestu in predvsem na tisti prireditvi, se pravi slavnostnem prižigu teh lučk. Gospod Brumen, ja. Kako bi se ti vi to razložili, oziroma morda ljudje nekako preko spleta želijo nekako moralneje delovati, kot so v resnici? Ne, mislim, ne. Če imaš enkratno priložnost, enkraten dogodek, ga boš seveda izkoristil, kolikor se da. Moramo se vprašati, kaj bi bilo, če bi naredili drugače ali pa celo poskusiti. Kaj bi bilo, če bi jih prižigali, mogoče tako kot prižigamo sveče adventne, vsak v konec vikenda nek sektor, neko postavitev, neke stvari. Če bi to delali postopoma, če ne bi tekmovali, kdo bo prej, ali Koper, ali mi, ali Ljubljana, kakorkoli. Ljubljana letos že počakala, imajo ampak čas. Ampak je čutiti to tekmovalnost? Pa mislim, da so to ti malo komercialni, malo tekmovalni vzgibi, brez da bi se vprašali, zakaj že to počnemo? Kaj nam to prinese, kaj smo hoteli s tem povedati. Tako da ljudje bojo prišli v vsakem primeru, pa če bo to en teden kasneje, en teden prej, vprašanje je samo, ali je to nek trenutek, ko imajo čas, ali je popoldan, ali je petek, ali je nek dober razlog, ali je tudi zelo fajn program, ali lahko to naredimo po celem mestu, ali so vključene tudi v mestne četrti, ali je to samo v centru. Skratka, polje igranja je široko. Seveda je to nek dogodek, ki ga pa ne gre zamuditi. Tako da je to logična odločitev, ampak če pa vi nekoga vprašate, pa če dobro razmisli, pa se misli, pa ja, vse je prehitro, lahko bi verjetno tudi drugače. Tako si razlagam in mislim, da bi se tudi dalo drugače narediti. Gospod Bančič, vidiš, se strinjate, da bi morda lahko, kot je povedal gospod Brumen, nekako sektorsko prižigali te luči in to nekako zamaknili oziroma
udejanili skozi ves mesec december? V bistvu smo mi že lansko leto preverjali, ker smo želeli glede na potek poti prižigati luči, pa to fizično ni izvedljivo, glede na to, da so nekatere električne napeljave skupne. Tako da to bi bilo potrebno definitivno za strokovnjaki razdelati, kako je to možno izvesti, ker so, se pravi, napeljave so skupne in ni bilo možno realizirati. Načeloma ideja je odlična, ker smo si nekako predstavljali, da tam, kjer bi hodili, bi se avtomatsko na vsako prehojeno lučke prižgali in bi bilo res idilično. Tako da, če se bo dalo, zagotovo je neka istočnica, kaj se lahko naredi bolje. Drugače pa smatram, da ja, da ni tu problem v tem, oziroma želja, da bi želeli tekmovati, kdo je prvi. Beograd ima ne na zadnje 6 mesecev, Istanbul in druge evropske države tudi od 4 do 6 mesecev. Gre za to tudi, da gremo, da sedaj govorimo že tudi o lučkah, ki so varčne, torej to, kar smo nekoč porabili v enem tednu, potrošimo zdaj v 2-3 mesecih, ampak tudi to je področje bolj strokovnjakov, ki bi znali boljše razložiti. Drugače pa smatram, da definitivno je december tisti, ki je vedno bolj obiskan in je resnično bolje, da nismo preuranjeni, ampak da točno pogledamo, kaj bomo ponudili s programom, kako bomo obujali različne trge, vsebinsko ali bomo res šli še tudi izven mesta. Definitivno gremo letos tudi pod Pohorje, kjer se naslednji teden prične otvoritev zimske sezone in imajo tudi tam program. Torej vključevanje Pohorja v zgodbo čarobnega decembra nič narobe, kvečemo dobrodošlo. Saj vemo, da Pohorje marsikdaj tudi bolj živi kot pa sam center. Tako da razlogov in idej je ogromno, pomembno je, da se bi in da se bomo drugo leto sedli prej, torej takoj po čarobnem decembru in si zadeve, ki jih bomo nekako izpisali, vsak na svojem področju uresničevali. Gospod Cvikl, kaj menite vi glede na rezultate naše ankete in pa seveda obiskanost tega dogodka svečanega prižiga luči, kako si vi to razlagate? Sodobni človek je razdojen, ne? Tako kot smo že prej rekli, da se že malo ponavljam, ampak v resnici smo zgubili stik z naravo. Po eni strani si želimo neke tišine in teme, po drugi strani smo pa navajeni na to, da imamo ves čas neke impulze svetlobne, zvočne, takšne, drugačne. Ne? Zdaj zelo moderno je govoriti o stresu, ne? Ki je mogoče čist ni neposredno povezan s tem, ampak kljub samo, ne? Kaj telesu povzroča največ stresa. Večina nas intenzivno dela sede. Telo pa je navajeno, da kadar se intenzivno dela, kadar si pod določeno stopnjo adrenalina, se mora telo premikati. Ne? Navajeni, telo ima v svojem praspominu, da polovico leta počiva v temi in tišini in tega tudi več ni. Tako da pravzaprav sami sebi povzročamo nek stres. In vse to, o čemer se pogovarjamo, pa zdaj je pač sodoben način življenja, če rečemo zelo na kratko. Kaj je prav, kaj je narobe, kdo smo mi, da sodimo? Težko določimo, ne? Ja. No pa bom bolj vaju dva vprašal, ki se ukvarjata z organizacijo dogodkov. Kako vidva gledata na to okrasitev mesta? Se morda kdaj vprašata, če bi pa morda kakšna luč manj gorela, sicer ste vi dejali, da imamo zdaj že varčne, pa bi morda lahko občina kakšen evro več namenila programu, ki ga pripravljate vi in vi, gospod Brumen, se sprašujete kdaj? Ne, nikoli. Sprašujem se bolj o tem, kako je ta osvetlitev zasnovana, če je sploh zasnovana, oziroma odkot so prišle te zadeve in te ideje, ker je sicer osvetljeno, ampak neke zgodbe, neke posebnosti tukaj ni. Ne? Če se primerjamo s katerim koli drugim mestom, ja, lučke so lepe, pika. Ne? Nekje imajo posebne zgodbe, nekje imajo posebne postavitve in tudi to smo letos poskušali na nek način v manjši meri vnest z nekimi umetniškimi instalacijami, ki se jim reče Lumina in oživljajo določene mariborske trge. No, ker to vi imate skrbi. Zgodbo, ne? Pravzaprav Vilinsko mesto. Vilinsko, vse ravno to, tudi Maribor je nekoč imel. Ne? Celoten Vilinski festival, Vilinsko mesto, izhaja iz ene ideje, ki ni bila tako napačna. 2009 je, mislim, da skupina avtorjev, mikrourbanika in povezanih zasnovala eno zelo dobro zgodbo Maribora, osvetlitve, kjer so izhajali iz ene zgornje bistriške pripovedke o pohorski vili. In iz tega razvili nek koncept, ki je nam lasten, avtohton,
kako bi to izgledalo. Kakšna je bila potem izvedba v nadaljnih letih in kako je to nekako zamrlo, se pozablo, zaspalo, je seveda vprašanje nekak menedžmenta, upravljanja z mestom, koliko je to načrtno, strateško, koliko smo se, oziroma pravzaprav nismo uspeli dogovarjati. Zato se to zgodbo smo vsaj nedeloma prenesli. Lumina je recimo evropski projekt Društva Hiša, ki je naš partner v projektu in so uspeli povabiti tuje umetnike, da so ustvarili posebna svetlobna dela, skulpture, ravno za posebne trge v Mariboru. Za Slomško trg, za Rotoški trg in za Židovski trg. Ni to obsežno, ogromno veliko, je pa zelo dober začetek in predvsem skozi izdelavo teh samih skulptur so povezali veliko lokalnih akterjev, od srednje šole za oblikovanje, za lesarstvo in oblikovanje, do projekta projektno učenje mladih, do določenih izvajalcev. In to je samo, smo gledali, kako raste ekipa ljudi, ki to dela in je vključena v nekaj in je nekaj prispevala. Nismo kupili teh pa teh pa teh luči in jih dali tja pa ta pa tja, ampak ima nek koncept, ima neko zgodbo. In tudi mestna osvetlitev imela svoj čas neko zgodbo, ampak to je nekam poniknilo v skladiščih, ni bilo funkcionalno. Mislim, da to zgodbo smo malo prehitro zavrgli in upam, da bomo kmalo začeli razmišljati, kaj lahko vidiš, doživiš samo v Mariboru. Ne? Ena taka povezava, center živahen, Pohorje živahno, že obstaja, tudi tu bo treba neko zgodbo narediti, pol pa svede vse ostale stvari. Kaj je samo v Mariboru posebnega, da se splača iti bolj v Maribor, kot pa v Graz, ali pa Ljubljano, ali pa Zagreb, ali pa Celje. Mislim, tu moramo iskati, iz tega, kar smo, iz naše osebnosti, iz tega, kar znamo narediti. In ustvarjalcev imamo veliko, ki to zmorejo. Seveda je pa potem tista druga zgodba. Ne sprašujem se, ali to odžira denar našemu programu ali ne. Program ima svojo vlogo, ki jo je treba določiti, osvetlitev ima svojo vlogo, ki jo je treba določiti in oboje povezati. Tu ne bi smelo prihajati do nekega drenjenja za isti kupček denarja. Treba se odločiti, kaj je investicija za meščane, najprej za nas, za obiskovalce, kaj s tem želimo povedati, pokazati, torej spet iz nas samih, pa potem, kakšne so mogoče komercialne koristi, strateške in vse ostalo. Gospod Urbančič, vidiš, tudi vi tako razmišljate, oziroma ste razmišljali, ko ste pripravljali program na trgu Leona Štuklja, ali ste se morda kdaj vmes vprašali, če bi morda kakšna lučka manj gorela, bi pa lahko še kakšnega izvajalca več ali morda kakšnega bolj prepoznavnega pripeljali tudi v Maribor? Jaz smatram, da je na splošno sredstev za to vrstne dogodke, če želimo delati boljše, premalo. Je pa res, da mora tudi vsak pri sebi premisliti, kaj lahko naredi sam. Pomeni, mi imamo še velik kapital na podlagi vključitve gospodarstva. Pomeni, da najdemo sofinancerje. Upam, da nam bo v letu 2019 uspelo, torej da zaživijo vsi trgi v skupni zgodbi, tako kot je tudi gospod Mrumen povedal, se definitivno strinjam. Da zgodba mora biti skupna, pomeni, mi moramo imeti osnovne usmeritve, na katere se potem vsebinsko dopolnjujemo. Sama smatram, da če govorimo o trgu Leona Štuklja ali o Grajskem trgu ali od ostalih, da vsak dopolnjuje veliko različnih zadev. Smatram, da bi morali iti bolj fokusirano, kateri trg kaj ponuja, tudi mogoče prav stilsko glasbo, da se mogoče potem tudi vsak človek najde na določenem trgu in da se lahko sprehodi in doživi različnost. In tu bi definitivno bili drugačni od vseh ostalih. Se pa strinjam, da zgodba more nastajati iz nas, da jo moremo znati povedati oziroma da se gotovo jo znamo povedati tudi potem turistu, kaj ti turist pa pride predvsem zato, da doživi nekaj drugačnega, kar pri sebi ne. In če izhajamo iz sebe, definitivno ne more najti turist sam sebe tukaj, ampak najde lokalnega prebivalca, njegove značilnosti in njegove zgodbe. Pa sodelujete, kar se tiče zgodbe, ker verjetno ni smiselno, da zdaj en trg razlaga eno zgodbo, Vilinsko mesto drugo, verjetno je potrebno nekako vsaj rdečo nit imeti enako. Uspeli smo združiti nekako vsaj ponudbo navzven, da bi pa bile zgodbe pretirano usklajene, pa žal ne. Tudi ni odvisno samo od nas. V bistvu je vedno, ko smo želeli v preteklih letih že narediti neke korake, se vedno ostavi pri neki pomanjkanju centralne koordinacije, pri tem, da ne vemo, kdo komu kaj lahko ali ne more koordinirati. Skratka, ni nekega povezovalnega člena, ki bi uspel ureči tako, tako in tako in s tem namenom.
počnemo te stvari, pa povejte, kdo lahko kaj naredi ali pa kdo lahko kaj prispeva. Tu se ostavi, pri neki skupni viziji, kjer lahko vsi prispevajo, vendar je točno jasno, kdo lahko vse koordinira, namesto da bi vsak prst neke roke deloval po svoje. Tu se ostavi vedno. Ni bilo volje, sposobnosti, ali pa če je volja in sposobnost bila, ni bilo dano avtoritete. Ne vem, zakaj se te stvari ne zgodijo. Že več let so na platnju, že več let jih ponavljamo, ampak preprosto nekje nam zmanjka ta koordinacijski moment, ki ga na koncu konca ima mestni menedžment, kot to lahko vidimo iz uspešnih zgodb iz okoliških mest. Tako, zakaj je praznični december, ko se praznuje tudi Božič, krščanski praznik, tako popularen med vsemi tudi ateisti, pa takoj po oglasih? Spoštovane, spoštovani, dobrodošli nazaj. Govorili smo o veselem decembru, prazničnem decembru, ki je nekako so ga posvojili vsi, tudi tisti, ki niso krščanske vere, ki teh praznikov načeloma ne praznujejo. Pa me zanima, gospod Cvikl, kdaj je pravzaprav prišlo do te spremembe, da so, mislim, da Božič praznujejo tudi na Japonskem, kjer je zgolj 1% prebivalstva krščanov oziroma kristjanov. Tudi pri nas so nekako vsi vzeli ta praznični december in Božič, tudi ateisti, mislim, da celo postavljajo smrečice doma in spodaj nastavljajo darila. Kdaj je prišlo do te spremembe, predvsem pa tudi, kaj je bil vzrok, da so nekako to obdarovanje in darila prišla toliko v spredje? Saj vemo, da včasih so darila bila v bistvu postranskega pomena in glavni pomen pravzaprav to druženje. Ja, Božič je v resnici še vedno v Sloveniji, bomo rekli, največji družinski praznik. In v Sloveniji še vedno nekako se držimo tega, da smo za Božič doma, da smo v krogu družine in tako naprej. Druga stvar je pa seveda to potrošništvo, smo pač potrošniška družba. In Božič je silno privlačen praznik. Ne, tle nimam okej. Jaz sem bila 2 leti nazaj v Omanu, Oman, ne vemo, je muslimanska država, v novembru so bile vse izložbe okrošene z umetnim snegom, božički so bili na vsakem koraku. Pač lovi nas ta globalizacija, ne. Ljudje po naravi vzamemo to, kar nam je všeč in kar se nam ponuja. In zdaj ponuja se nam ogromno. Ne? Zakaj se obdarujemo, zdaj mogoče zdaj ni pravi čas, da to razlagamo, ne? Ampak vzamemo, kar se nam ponuja. Izvolite. Božič kot otrok ateističnih staršev, se upam, lahko razložim. Ravno to, Božič je neka stara tradicija, ki pa je dobrodošel razlog. Tudi mi doma zdaj imamo neke božične ne protokole, ampak običaje, neke navade, neke stvari, počnemo, ki sploh ne vem, odkot je njihov izvor in kaj je krščanskega pri njih. Pojma nimamo, ampak počnemo zato, ker je dovolj dober izgovor, da naredimo nekaj skupaj. Ker nikoli se ne spomnim trenutka, da bi mi kdo rekel, joj, kako je bilo lepo, ko si mi kupil tisto pa tisto, ampak ko smo delali to pa to. In spet, mogoče malo kot stara plošča, to početi skupaj stvari. Skušamo vnesti tudi v te delavnice, ustvarjalnice, ki jih nudimo in organiziramo. In jih povezujemo seveda tudi z etnološkimi prazniki, z takimi stvarmi, da jih spoznajo skozi igro. Kaj so venčki? Ne vem, kaj simbolično pomenijo in zakaj jih počnemo. Vse mi doma ne. Ampak na delavnicah jih otroci ustvarjajo. Potem, ko jih bojo poznali, ko jim bo to zanimivo, bo se pa mogoče vprašali, zakaj je že to, odkot izvira, kaj je ta pomen, tudi ta razlaga je seveda pri roki, ampak bolj pomembno je, 2 uri so bili skupaj, nekaj so naredili, bili so nerodni, nekaj so naredili narobe in prvič sem videl venček, ki je kvadraten, ampak je venček, funkcionira in to je tista ustvarjalnost, ki jo hočemo dati priložnost, da se izrazi. Tako je, ampak to je ta pozitivna stran tega praznika, ne? Izvolite. Ja, praznik, mislim, Božič seveda ni krščanski praznik, ne? Krščanstvo je samo prekrilo neke stara praznovanja, ne? Gre pač za praznovanje, vsa velika praznovanja v človeštvu so se dogajala na nekih prehodih. In en največjih prehod v naši geografski širini je sonce, ne?
ljudje so bili tukaj odvisni od sonca, bo sonce, ne bo sonce, bo dež, ne bo dež, ja ne. In ko je sonce tonilo v temo, je bil vedno razlog za strah in paniko, ne. In ko 21. decembra, ko je sončni solstici, ne, vsa ljudstva na tem območju so praznovala to kot nek velik praznik. Sonce si bo pomoglo, sonce je oživelo, krepi na svoje moči, ne. In kot kaže, iz tega izhaja to, da je Božič tako v bistvu pravzaprav posvojen od velike večine ljudi, ne glede na vero izpoved, ker namreč tudi recimo Velika noč, krščanski praznik, uči oziroma nekako nagovarja, da je to čas, kjer se ne družimo, ampak proti, če ga primerjamo z Božičem, kjer je tudi recimo hollywoodska produkcija, Božič, trgovine, ne vem, ta veseli december, za Veliko noč, ne, tudi verjetno vi za Veliko noč ne boste pripravili festivala ali kaj podobnega. Ne. Tako da je zanimivo, da prav Božič smo si izbrali. Kako? Z Božičkom, ja. Božič je z Božičkom ratov pač neka globalna znamka. Ne. Božiček je pač nek, če zdaj recimo zelo konkretno o Božičku. Ja, vas bom kar vprašal, ja. Kdo pravzaprav je Božiček? Ja, Božiček je eno zelo, zelo novodobno, zelo sodobno mitološko bitje. Izhaja iz anglosaškega področja ali? Iz skandinavskega, ja. Nizozemci, skandinavci so ga prinesli s sabo v Ameriko, tam so v talilnem loncu pač so skupaj spravili enega dobrega moža. 1823, mislim, da je šla prva pesmica v Združenih državah, kjer so opevali tega dobrega moža, Sant Klausa, ne, svetega Nikolaja, Božička po naše, ne, in so ga tudi opisali, ne, da potuje po svetu s sanmi, ki jih vleče 8 jelenčkov z Rudolfom na čelu, ne. 100 let pozneje pravzaprav so šele narisali reklamno kampanjo za Coca-Colo, kjer so temu Božičku dali to podobo, to, v katerega poznamo to danes, ne, so pravi to škratovsko rdečo obleko z belimi obrobami, ne, dolgo belo brado. Se pravi, ga je kapitalizem nekako ustvaril? Ja, seveda, ker je bil taka fina, prijetna figura, ne. Zakaj pa ne, so rekli, ne, dejmo, krasno, ne. In zdaj potem ta mašinerija močna zadaj ga je povzdignila in ljudje se danes več ne sprašujejo, odkot izvira, pač je, ne. Ja, ker namreč mesec december ponuja kar nekaj zanimivih praznikov, ki jih pravzaprav... Teh dobrih mož, ja. In dobrih mož, ne. Dobro, vse pri nas Miklavž je tudi kar popularen, ne, ga ljudje praznujejo. Miklavž je na našem, v Sloveniji je pravzaprav najstarejši od teh dobrih mož, ne. Najdlje sledimo tradiciji obdarovanja prav z Miklavžem. Spet obdarovanje, ne. Ja, obdarovanje. Zdaj, zakaj obdarovanje, ne? Mogoče bi tukaj malo povedali, zakaj se obdarujemo. Ne? Zdaj, jaz bom povedala antropološko oziroma etnološko definicijo obdarovanja. Ne? Kaj je darilo? Ne? Darilo je nekaj, kar se mi dva izmenjava, ne? In s tem vzpostavljava odnos. Darilo je nekaj, kar vzpostavlja odnos med ljudmi. Zdaj, če gremo zelo daleč nazaj, ne? Francoski antropolog Marcel Mauss, on je raziskoval prvobitna ljudstva, ker je predvideval, da se celo človeštvo razvilo na podoben način. In je raziskoval prvobitna ljudstva, Polinezija in tudi severozahodna Amerika. In je tam odkril en tak zanimivo inštitucijo, ki se reče potlač. To pomeni, da se cel kolektiv, eno plemene, zbira dolgo časa dragocen material, karkoli že je za njih takrat dragoceno, in ga podari drugemu plemenu. In drugo pleme ne more drugega, kot da to sprejme, darilo sprejme. Ampak to prvo pleme je vse, kar je imelo, razdalo. In zdaj, kaj mora drugo pleme narediti? Ja, isto stvar, potlač vrn, ne, se pravi spet zbrati vsaj toliko, kot so dobili, oziroma še več, in vrn. Tle gre za neko tekmovalnost, ne, kdo je zdaj močnejši. Ker zdaj, če jaz nekomu nekaj dam in ta ne sprejme mojega darila, ja, mi dva sva lahko v vojni, če sva dva egoistična državnika, ne, egocentrična, ne, mi dva bova zdaj takoj napovedala si vojno. Zdaj pa, če on sprejme moje darilo, ne, ja, jaz pa zdaj pa čakujem pa nekaj nazaj.
To boljš, da je več od tega, kar sem dala. Ne? No, ta stari običaj nekako zaživel tudi danes. Ne? Se mi zdi, da to obdarovanje je tudi na nek način postalo tekmovanje. Ja, te da pokleče... ne govorimo o tem, da si ljudje žal jemljajo tudi kredite. Ja, ja, to sodobni potleč. Ne? Sodobni potleč, če vidimo na Marsi, božično obdarovanje pretirana s krediti, definitivno potleč. Zadnje olimpijske igre v Braziliji, v Rio de Janeiro, Brazilija je komaj dihala, tukaj je bila gospodarsko šipka, pa je kljub temu izvedla olimpijske igre nekaj povsem nepotrebnega. Gradili so objekte, za katere so vedeli, da bo v trenutku, ko jih ne bo več uporabljali, to je po koncu olimpijskih igr, propadli. In takih stvari imamo polno. Torej, to je očitno nekaj v človeški naravi, ne? ta občutek nadmoči, nadvladanja, biti močnejši, boljši, tudi če smo tako zelo iskreni, brutalno iskreni, ne, vsa ta decembrska dobrodelnost, ne, jaz ti nekaj dam, zakaj? Ker vem, da ti lahko dam, ne. Se pravi, da s tem pokažeš, da si ti nekako superiornejši? Superioren. Dobrodelnost je prava dobrodelnost v trenutku, ko jaz nekaj dam in vem, da ko mi bo ta, ki je danes obdarovan, nekoč to lahko vrnu, ko bom jaz to potrebovala. Takrat sem jaz dobrodelna. Pomagam v trenutku, ko nekdo potrebuje pomoč in ne pomagam zato, ker rečem, oh, to si pa res lahko prvoščim. Ne? In žal, bodimo iskreni, večino naše dobrodelnosti izhaja danes prav iz tega. Zato, če gledate obdarovance, ne, pogosto jokajo, ker so pravzaprav ponižani. Poniženi so, ker sami ne zmorajo čez življenje, poniženi so zato, ker jih tudi s to našo navidezno dobrodelnostjo ponižujemo. Ampak to zdaj seveda umikamo vprašanje. No, ampak vidva sta tudi na nek način dobrodelna, vsej mislim, da v večini in vaš program je brezplačen, ne zahtevate nič v zameno, se pravi, da vsaj v večini. Ne morem se strinjati, mi smo zelo preračunljivi. V Vilinskem mestu je samo še ena stvar, ki vemo, da ljudem manjka bolj kot denar. In to je čas. Tako da je čas osnovna valuta in čas je tisti stvar, ki jo lahko nekomu daš. Da jo preživiš skupaj ali pa nekaj takega. Seveda so vsi dogodki so brezplačni, zato ker mislimo, da ne smejo obstajati barijere finančne, da bi nekomu dali ta čas, ki ga bomo preživeli z njim ali pa z lastnimi otroci skupaj, na to že pazimo. Mi na to računamo bolj kot na investicijo. Mi računamo na to, da če bojo otroci spoznali, da se lahko igrajo, ustvarjajo iz vejice, palčke in traku ali pa samo z barvicami, da ne bo potrebe po teh dragih darilih, ki se izražajo kvečemu v denarju in v velikosti škatle. Mislimo, da se bo ta ustvarjalnost tudi vrnila in že počasi razvijamo tudi programe in vsebine za starejše. Ustvarjalni vrteljak ob četrtkih je recimo že namenjen mladim od 13 let dalje, ki ustvarjajo že nove filme, animirane risanke, delajo, programirajo igračke in take stvari, ker rastejo. Tudi naša publika je zdaj 6 let starejša od takrat, ko smo prvič začeli in je treba počasi misliti. In mislim, da to vračajo, to ustvarjalnost, če jim damo v njihov način razmišljanja do tega 10. 13. leta, bodo potem seveda na ta način navajni delati in bo cel Maribor nekaj od tega imel. Tako da za nas je to v bistvu investicija. Zelo preračunljivo. To je darilo, ne? Pravi jim nekaj zelo konkretnega date, na kredit, recimo, ne? Pričakujemo pa nazaj, da se bo poznalo. In se že poznalo. No in zdaj, ko ste že začeli o programu, vem, da ga je ogromno, ogromno dogodkov, pa vseeno bi vas prosil, če lahko strnete, pa morda tudi to je morda nekoliko nehvaležno, da vam rečem, da izpostavite nekaj dogodkov, pa povejte, kaj je pravzaprav rdeča nit vašega letošnjega programa in kaj vse pripravljate? Rdeča nit je v bistvu rumena in je vilinska nit, ki povezuje te naše lokacije, ki se mi imamo tako kot pravo mesto, svoje glavno stavbo in to je vetrinski dvor, ki smo ga začarali v vilinski dvor. V vilinskem dvoru je en steber programa, ki se mu reče vilinski oder. Na njem dobijo zelo dobre lutkovne predstave, ki so zabavne, nagajive
in tudi malce izobraževalne. Trudimo se pripeljati umetnike, ki ustvarjajo ali z izjemno dobrimi slovenskimi besedili, ali so lokalni ustvarjalci, po kateri se lahko zgledujejo in jih tudi starši radi prisluhnejo, torej da si lahko zelo širok starostni razpon poslušate koncerte. Ali so nekaj posebnega, recimo Nika Solce z v glasbeno poezijo Srečka Kosovela, ali imamo skupine, ki ustvarjajo z starimi ali nenavadnimi glasbili. Skratka, ne bom izpostavljal niti enega posameznega ustvarjalca, pa nas je bolj pomemben nek koncept, kaj v celoti nudi. Razen tega umetniškega programa je v Velinskem dvoru tudi ustvarjalnice, ki so namenjene ali spoznavanju etnoloških ali drugih običajev, tudi svetovnih, ne vem, prerokovanje iz run, ki ni naš običaj, ampak je nek zanimiv način, kako razmišljati o prihodnosti in so namenjene, da skozi igro spoznavajo neke starodavne stvari, brez da bi jim tam predavali o tem, ampak skozi ustvarjanje samo. Imamo tudi umetniške ustvarjalnice, kjer poustvarjajo na že obstoječa umetniška dela in se naučijo, da se lahko sami izražajo na tak način. Ob sobotah so recimo tematske sobote, eno soboto bomo spoznavali junake Mikija Mustra na zelo različne načine, od gledališke predstave do filmov, do stripov, do ustvarjanja skozi delavnice na to temo. Potem se pa po pravličnih ulicah, kjer spet ne, malo lokaliziramo. Koledovanje je bil vaški običaj obiskov in izražanja dobrih žel. Sem rekel, pač društvo Hišta enkrat reklo, zakaj pa ne bi tega naredili v mestu? Mesto je mesto, koledovanje je koledovanje. Ja, pa vse smo sosedje, ne? Ne to gospodska, zdaj že ne vem katero leto, na koncu ne samo, da so vsi zbori pojejo skupaj, ampak še vsi ljudje, ki so prišli, pojejo skupaj. In tudi, če nekoga ne poznaš, pa vse smo vsi iz istega mesta in tu smo zelo radi domači Mariborčani, tako da ni problem, če zapojemo skupaj. Ne? Še posebej na veselje Slovencev do petja, jaz mislim, da to počasi preraslo v največji pevski zbor na prostem, vsaj v decembru. In te pravlične ulice povezujejo naše trge. Na Slomškem, Rotoškem, Židovskem trgu so letos svetlobne inštalacije Lumina. Torej, teh projekti sem že govoril. Pripeljemo pa še malo nagajive zabave, to je Ana Mrzla, en tak mini festival uličnih gledališč, ki bo pa od 27. decembra dalje do 30. na Židovskem trgu. Letos smo rekli samo en trg, naj bo tam prizorišče dosti odmaknjen, ampak mogoče bo pravno tam ni treba, da silimo v ta gužvo in hrušč. Mi se hočemo malo umikati in ponuditi en posebno doživetje, poseben dogodek, kjer si lahko v bistvu malo oddahneš pa pogledaš, kaj pa se zdaj tukaj dogaja. Da si te predstave, ki jih drugače gledamo v sredi ulice, pogledamo v miro na nekem trgu, ki je že zaživel počasi svoje življenje. Zaključili bomo pa z enim iskrenjem. To je preprosto, zberemo se vsi, ki smo sodelovali, bodo z preteklih let, vsi sosedje, ki jih poznamo. Skratka, ta množica ljudi, ki se nekako poznamo ali pa samo nekako želimo, se zbere in vsi prižgemo te iskrice. Dovolj je bilo petard, ne delamo na te stvari tudi na gemete, ne želimo. Mi nekako iščemo to drugo, drug utopičen svet, kot bi lahko bilo. Zakaj ne bi vsi prižigali v iskric pa jih metali? In bom pač prvo leto mislim, da, da nas je bilo 30, potem nas je bilo pa že dvakrat več. In ta množica ljudi, ki pridejo in se na koncu sploh več ne poznamo, smo pa vsi istega mišljenja, dajmo se tu zbrati, dajmo se družiti in dajmo nekaj majhnega, skromnega narediti, kar ne škodi okolju. In tako nekako se plete jo vsi ti stebri vilinskega mesta. Zgleda, mogoče bomo dobili še kakšne nove vile, kakšne nove programske stebre, kar nekaj dogodkov je, ki so v spremljevalnem programu. Tako da bolj se držimo koncepta, ni važno kdo, važno je, da je fajn, da je lepo, da je iskreno, da nimamo potrebe po velikih imenih, čeprav ne, Bilbi ni majhno ime, Bilbi je naša, zato je pomembno, ne. Poznamo jo, vemo, kako deluje, ima prav poseben božični aranžma. Skratka,
Potrudimo se, da ima zadeva zgodbo, da ima vsebino, rep, glavo, da se lahko z njo identificiramo, da ni še en nastop nečesa, kar bi morali poznati, pa skratka, malo bolj v butične, ampak bolj prijetne stvari gremo. Kaj pa vaša zgodba na trgu Leona Štukla, gospa Urbančič Vindiš, kaj je rdeča nit vašega programa? Verjetno tudi vi oziroma vaš program poskrbi, da ljudje pod odrom se družijo in naredijo spontan zborček in pojejo verjetno z vašimi izvajalci. Ja, sigurno se, da se to tudi zgodi. Ne? Tako ampak, da tukaj ste si podobni na nek način. Ne, skupne zgodbe so ravno tiste, ki delajo pač na splošno celo mesto boljše. Je pa res, da koncept trga Leona Štukla zagotovo ni tako globalen kot je Vilinsko mesto, ki ga že gradijo 6 let. Mi smo nova ekipa, ki na tem delamo, konkretno smo 2 do 3 osebe. Hkrati nam velik del programa izvaja NIPA, ker je pač želja občina bila takšna, tako da ne morem govoriti o osnovanju do sedaj konkretnih zgodb, ker jih pač želimo začeti graditi z seveda osebami, vkolikor bomo imeli sogovornike na drugi strani, ki bodo te zadeve podprli. Hkrati pa mi tudi ne moremo iti samo lokalno, delamo kot Zavod za turizem zgodbe tudi seveda vezane na turiste, na to, kar pričakujejo turisti, pomeni, da moramo iti vseeno malo širše, pomeni, da mora biti glasba, ki je namenjena vsem, tudi turistom. Hkrati je pa res, da ugotavljamo in to vsi vemo, da turisti iščejo neko domačnost, ki je drugotne najdejo. Tako da zagotovo je tudi Vilinsko mesto enkratno za turiste in tudi tja zaidejo. Barijera je mogoče edino, da ne vem, nisem se še dotaknila, če je možnost kasneje tudi kakšnih prevodov, dvojezičnosti in tako naprej, kar pa nam uspeva tudi skozi informiranje, skozi brošure v angleščini, nemščini. Definitivno je pa glavna in ključna naloga zavoda, kar mora biti marsikdo ne ve, informiranje in promocija. Ključna naloga zavoda ni organizacija dogodkov, to je zavod dobil zraven. Glavna naloga zavoda je definitivno promocija in ker počnemo toliko stvari na različnih punktih, na različnih sistemih, je seveda potem tudi posledično sistemsko dost manj nekaterih stvari v 100% narejeno. Gre za to, da mi moramo se odločiti, kaj je vloga in naloga Zavoda za turizem in če je takšna, kot je zapisano v statutu in odloku, marsikaj zavod, kar se daj dela, ne bi počel. Počnemo pač na željo občino in zato so tudi zgodbe marsikatere preuranjene ali pa bom rekla dokaj hitro odzivne, ker za razmišljati nimamo več kot 14 dni, včasih samo kakšen dan, da neke stvari udejanjimo. Če omenim še letošnje oglaševanje, namreč letos smo tudi šli torej digitalno Madžarska, Italija, Avstrija in Hrvaška, definitivno več promocije na podlagi celotnega čarobnega decembra, torej zgodbe celotnega mesta. Oglašujemo tudi na avstrijskih radijskih kanalih, torej v Avstriji na kanalih, hkrati tudi na avtobusih prvič v Avstriji, tudi na avtobusih v Ljubljani. Tako da promocija je več v tujini, kot je bila v preteklosti in temu zagotovo želi zavod slediti, sploh glede na sredstva, ki smo jih pridobili na podlagi projektov in ki od nas tudi pričakuje, da oglašujemo na trgih, ki jih doslej še nismo. Torej Avstrija je tam odvzeta, zagotovo pa Italija, Hrvaška in Madžarska pa so trgi, na katerih lahko. Prav tako Facebook, Instagram, to so stvari, ki smo se jih lotili nekako tudi z zaposlitvijo nove osebe in ki v preteklosti niso bile prav precizno ciljeno in plansko zastavljene, kajti to so delale osebe znotraj procesa drugih nešteto različnih opravil. In pa tudi, ne nazadnje, da ne pozabimo, čarobno drsališče mesta Maribor, ki smo ga dobili odobrenega tik pred zdajci v novembru. In ga še čakamo? Ja, še ga čakamo, pa ga bomo dočakali. Potrditev strani Zavoda za kulturno dediščino, ki je bilo tudi seveda trikratno komuniciranje, pisanje in seveda uspešno skomunicirano, da bomo imeli na Maistrovem trgu sedaj res čarobno drsališče. Govorimo o glavnem in pa o stezici, ki bo povezovala celoto. Tako. Govorimo o 800 kvadratnih metrih ledene površine. Mi smo bili pridni in smo že objavili fotografijo, kako naj bi zadeva izgledala. No, hvala lepa. Izgleda zelo mamljivo, moram reči. Ja, tako da to so zadeve, ki v bistvu rekreacijski park, torej drsališče, rekreacijski park, ki nekako niso funkcija Zavoda za turizem, ampak ker počnemo vse te stvari, ne moramo početi tisto, kar bi resnično morali še v boljši obliki. Je pa res, da če bi pa imeli podporo, pomeni definitivno večjo ekipo,
se pa teh zadev ne bi otepali, ker smatramo, da so to prave zgodbe, kar se tiče vsebin, vsebinsko gledano trge, ko bodo vsi živeli. Mislim, da bomo letos prvič imeli skoraj vse trge oživljene in smatram, da imamo enkratno podlago, ki je lahko v naslednjem letu nadaljujemo in pa resnično delamo zgodbe, kot jih Maribor želi oziroma potrebuje in pa, da bo v ponos nam in pa seveda tujcem, ki bodo prišli in vstopili v mesto. No, kako bo praznični december izgledal prihodnje leto, kakšne so želje in obeti, pa takoj po oglasih. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli v zadnjem delu oddaje Na glas. Še vedno govorimo o čarobnem decembru. Gospod Cvikl, pogovarjali smo se o tem, da se dojemanje praznikov ves čas spreminja, ker se tudi spreminjamo ljudje, pa me zanima, kako menite, da se bo to dojemanje praznikov v prihodnosti še spreminjalo, oziroma kaj menite, v katero smer bo to šlo? Težko vprašanje za na konec. Manipulacija, glede kako rečem. Ne? Glede na zdajšnjo prakso, kaj menite? Če zdaj opazujemo zadnje, recimo zadnje trende, bomo rekli, ne? So se ljudje mogoče že malo prenejedali potrošništva in se počasi smo se začeli vračati, obračati nazaj k naravi, ampak seveda samo do stopnje, ki nam ustreza, ker vsejen si moramo priznati, da smo precej razvajeni, navajeni na ugodje, na to se pač človek hitro lahko navadi, ne? In da smo, zaenkrat smo še zelo na deklarativni ravni, ne, se vračamo k naravi, pa k nam potrošništvo, ampak mogoče pa, no, se zaslutijo med otroci vsake toliko kakšne take zelo iskrene želje, ne, potem, da bi ati imel več časa, da bi bila babica zdrava, da bi šel z mamico, ne vem, v Vilinsko mesto, ne. Skratka, take nematerialne želje, ker konc koncev, ko to je pravzaprav to veliko razočaranje sodobnega človeka, ne, ko ima zelo veliko stvari na razpolago in se jih silno veseli, ampak silno kratek čas. Potem je pa preznina zelo velika in globoka in mislim, da smo vsi začeli zdaj že malo kopati po nekem globjem smislu in mogoče se bomo počas obrnili v to smer. Tudi z vidika, globalnega vidika, ne, je naša potrošnja pravzaprav neuzdržna. Gospod Ruben, zdaj, ko govorimo o prihodnosti, pa o nematerialnih stvareh, vi kot organizator, kako vidite, se pravi, napredek vašega Vilinskega mesta oziroma festivala Vilinsko mesto v prihodnosti drugo leto, kje vidite rezerve oziroma kje bi si vi morda želeli nekega napredka, kjer ga do zdaj ni bilo oziroma morda kakšno področje, ki ste ga do zdaj zanemarili, pa vidite kot priložnost, da bi se morda v prihodnjih letih lahko festival prav na nekih določenih področjih še bolje razvil? Kakšna je vaša vizija ali želje, da končamo z željami, kot se spodobi za praznični december. Torej, kakšne so želje, kar se tiče Vilinskega mesta v prihodnjih letih? Mislim, da ta hiper potrošništvo dela za nas. In festival je tako odziv in azil, zatočišče pred vsem tem. Mislim, da se že nakazujejo, ekipa ima ogromno idej. Ampak kot vse ideje jih je treba povezati in žal izven decembra tudi podpreti mimo finančnih sredstev ne gre, so pa to vstran vržena sredstva, če ne bo to nekako povezano, imelo svoje vloge v širši zgodbi Maribora in če se ne bomo vprašali, kam gremo in zakaj gremo tja sploh. Mi se lahko širimo na druge starostne skupine in bi se želeli širiti na druge starostne skupine. Lahko bi se boljše povezovali tudi z ostalimi akterji v mestu, kulturnimi in tudi drugimi. Skratka, obstaja že celo tudi načrt, kaj vse bi lahko naredili, ampak naučili smo se pa tudi potrpežljivo čakati in mic po mic slona ali pa neko pač počasi vleči v našo smer. Tako da, odvisno od tega, nismo sami. Kakorkoli smo mesto v mestu, smo v mestu in to mesto, tako kot bo razprlo krila, če jih bomo tudi mi z Vilami in Vilinci skupaj, tako da temu vseeno ostalih 11 mesecev ne pobegnemo. Mi sanjamo in si predstavljamo to samo decembra, da kad kujemo načrte. Januar je bo pa čas, da pokažemo, kaj znamo, kaj bi lahko naredili
in ali imamo tudi škarje in platno, da to se šijemo. Žal pač velja, utopija velja samo en mesec. Gospod Urbančič, vidiš, o čem pa sanjate vi oziroma kako bi si vi želeli, da bi se vaš del programa v čarobnem decembru razvijal, kje še vidite rezerve, dejali ste, da ste nekako preobremenjeni, prezaposleni in da zaradi tega tudi trpi program, torej kako bi si vi želeli peljati zadevo v prihodnjih letih? Ja, definitivno z ustrezno sistemizacijo delovnih mest v samem zavodu. Namreč vse te zadeve pri nas dela, kot je rečeno, ena oseba. In ena oseba ne more speljati tako velikih zadev. Ideje so sicer množične, pomeni, da vsak nekaj prispeva, se tudi mi sodelujemo z vsemi ključnimi partnerji v samem mestu, ampak težko je vse to združevati kot en sam človek ali pa recimo, če govorimo o štirih, ekipi štirih oseb, kot je marketing, potem tudi ne nazadnje seveda kot direktor zavoda. Prvo je treba vedeti, kaj je vloga zavoda in kje jo tudi drugi vidijo. V primeru, da je vloga tudi v obliki prireditev, kar ne nazadnje gre za umestitev vsebin v mestno jedro, si predstavljamo, da bo čarobni december kot celota zasnovan v Zavodu za turizem Maribor Pohorje, v obliki skrbništva v Zavodu za turizem Maribor Pohorje in tudi v izvajanju strani Zavoda za turizem Maribor Pohorje. Pomeni od ideje do izvedbe. In to ves ta čas. Torej, če govorimo o decembru, samem z prežigom lučke, recimo v prvem tednu decembra, bi se sigurno pridružila mnenju s prvim adventom, ne bi čisto nič zamudili, da nekako skrbimo za ves ta program ves čas. Samo v tem primeru lahko govorimo o celostni podobi in pa vsebini za cel mesec. Sicer zelo težko govorimo, če je ponudnikov več, različnih izvajalcev, tudi koncept vsebine ne more biti toliko dodelan. Tako da moja želja je nekako, tudi vseh ostalih na zavodu, da se oživi celotno mesto, da oživimo tudi seveda mesto pod Pohorjem in da naredimo to, kar imamo, torej vinske griče, mesto in pa Pohorje povežemo v celotno zgodbo, vsaka pa ima nekaj posebnega in da tole ravno na poseben način izpostavimo. Tako, zdaj veste več, predvsem pa to, kje lahko s prijatelji in družino preživite prosti čas v mestu Maribor. Pridružite se nam spet prihodnji četrtek, ko bomo na glas govorili o aktualnih temah. Lahko noč.